Kakšen je boljši svet? Takšen, v katerem sanje spremlja dejanje. Svet, ki ga skrbjo za okolje spreminjamo na bolje. Je svet, v katerem cenimo, kar je domače. Svet, ki za pogum ne potrebuje jajc iz baterijske reje. Je svet, v katerem ima kakovost ugodno ceno, ki zaposlenim omogoča rast v družini prijazni službi. Svet, v katerem nam za hrano nikoli ne vseeno, ki spodbuja tiste, ki sledijo svojim sanjam. Hvala, ker skupaj z nami ustvarjate boljši svet.